Dobrih 37% predloga proračuna znašajo investicijski odhodki. Med večjimi projekti, ki se jih bodo prednostno lotili, pa so. To je vrtec Loka, osnovna šola Loka, potem osnovna šola Dragatuš, kanalizacija Dobliče, kanalizacija Vinica in pa kanalizacija Črnomelj, kjer se bo zdaj predvsem pripravila dokumentacija. Da so to ključni projekti, ki jih morajo uresničiti, so se strinjali vsi svetniki. Seveda je tu še nekaj neznank, zaradi tega tudi v proračunu so številke morda nekje malo prevelike, nekje malo premajhne, ker je težko oceniti, ker tudi dokumentacija še ni pripravljena, predvsem pa finančna konstrukcija ni zaključena. Med drugim to velja za osnovno šolo Loka, za katero še ni znano, koliko bo za gradnjo prispevala država. Prve projektantske ocene za izgradnjo osnovne šole Loka so 10 milijonov in malo več. In to za naš proračun je to v tem trenutku preveč, ne moremo se za to zadolžiti. Vsekakor pa se bodo zadolžili za gradnjo vrtca. Letos se nameravajo lotiti priprave potrebne dokumentacije in izbire izvajalca. Sicer pa z izjemo ključnih projektov, ki so, kot pravi župan, hrbtenica proračuna, drugih proračunskih postavk niso bistveno spreminjali. Želim pač dobiti ustrezne izračune, kalkulacije in na osnovi tega potem argumentirano odločiti in spreminjati določene postavke, ker se ostalo bi lahko bilo krivično. Pravi župan, ki sicer meni, da je v proračunu kar nekaj postavk, ki se že predolgo vlečejo v teh našem proračunu in, če bom kritičen, na račun katerih smo tudi zapravili pol vrtca, pa pol šole nismo naredili, ker smo bili pač preveč velikodušni. Svetniki, ki so v razpravi nanizali veliko vprašanj, pa tudi nekaj predlogov, so soglasno sprejeli predlog proračuna, ki ga bodo na osnovi razprave dopolnili in ponovno obravnavali na marčevski seji.